In jaz ne vem, zakaj se mi moramo tako veselo sprenevedati. Zakaj enkrat ne pogledamo dejstvom v oči? Naj spomnimo najprej na enostranski odstop Georgea Busha mlajšega od pogodbe o prepovedi protibalističnih raket, tako imenovan ABM Treaty, kateri je sledila namestitev protiraketnega ščita v vzhodnoevropskih državah, takrat domnevno za grožnjo pred iranskimi raketami, čeprav Iran nikoli ni posedoval medcelinskih balističnih raket, niti ni grozil z njimi ali s čemerkoli drugim, katerikoli evropski državi. Kako se je tu sočasno NATO širil proti Rusiji, sploh ni treba razlagati. Potem so imeli samo v času prvega predsednikovanja Trumpa, zdaj, ki je on tako veliki mirovnik Trumpa, enostranske odstope ZDA od prepovedi kopenskih raket srednjega in kratkega dosega, to je INF Treaty, ki jim je takoj sledila ameriška napoved novega razvoja in razmeščanja tega orožja, seveda pod pretvezo, da ga imajo in razvijajo tudi Rusi. Potem je bil odstop od pogodbe o odprtem nebu, Open Skies Treaty, ki je bila za evropsko varnost bistvena ravno zaradi tega, ker je vključevala tudi Rusijo. ZDA so od pogodbe odstopile leta 2019, Rusija 2 leti kasneje, 2021. Ampak seveda odstopa od ZDA nihče ni označil za erozijo mehanizmov razoroževanja in neširjenja orožja. Ko pa to isto stori Ruska federacija, pa seveda ja. In to so ti dvojni standardi, spoštovane in spoštovani. In na tem mi gradimo to psihozo in psihologijo, kako bomo zdaj napadeni od Ruske federacije in zakaj se je treba prek do zob oborožiti, dati maltene 5% BDP za orožje in tako naprej. To so te podlage za takšne politike. Potem je bil tu še odstop od iranskega jedrskega sporazuma in še marsikaj drugega, kar je v preteklih letih vodilo k eroziji teh mehanizmov, med drugim tudi to, kako je general Walters pred ameriškim senatom javno govoril o tem, kako je oboževalec oziroma fan prvega udara z jedrskim orožjem. Izpostavljam ga zato, ker je bil v trenutku, ko je Walters to govoril, prav ta isti Walters tudi vrhovni poveljnik zavezniških sil za Evropo, to je NATO-vih sil za Evropo, pa takrat slovenska vlada, takratna slovenska vlada, saj ne ta, ni niti trznila ob takšnih izjavah, kaj šele, da bi jih obsodila. Ko smo o tem spraševali v pisnih poslanskih vprašanjih, se do izjave ni hotela niti opredeliti in je zelo evidentno tiščala glavo v pesek, kot še vedno želimo tiščati glavo v pesek kar naprej. In imenujemo stvari tako, da si prilagodimo našim, ustvarjamo podlage za neke nove realnosti, ki jih bomo kmalu srečali. Kdo se torej najbolj oborožuje, je popolnoma jasno. Vsakoletna rast izdatkov, ki jih ZDA ob vse večji revščini in neenakosti v lastni državi namenijo za vojsko in orožje že na ravni, praktično naravnega zakona tam. Tudi Ruska federacija in Kitajska povečujeta izdatke za vojsko in orožje, ampak vseeno capljata za Združenimi državami Amerike. Obe skupaj namreč ne namenita niti pol toliko za vojsko, kot samo ZDA, da ostalih velikih sil NATO pakta, zlasti Francije, Velike Britanije in Nemčije, sploh ne štejemo zraven, a ne? Pa še zmeraj govorimo, da imamo premalo. Še zmeraj hočemo 3, pa 4, pa 5% BDP. Kam bo to šlo, pa ne vem, verjetno v novo veliko vojno. Kaj je vzrok in kaj je posledica očitne erozije mehanizmov razoroževanja, neširjenja orožja in nadzora nad oborožitvijo, je sicer zelo jasno, ampak tega pač pripravljavci poročila nočete videti ali pa nočete o tem govoriti. In to je to, o čemer se zmeraj znova sprenevedamo tukaj in ne odpremo javne diskusije odprto in odkrito, ne imenujemo stvari s pravim imenom. Potem, kar se tiče mednarodnega miru in varnosti, tukaj naštevate, saj to je vse res, Sirija, Libija, Afganistan, Sahel, Ukrajina, potem dogajanje v Gazi oziroma Izrael in tako naprej. Ampak Libija in Afganistan, najprej so zbombardirali NATO-vi bombniki in potem te dve državi pahnili v desetletja dolgi državljanski vojni. To je to, kar se je zgodilo.
kjer je v Afganistanu celoten NATO pakt tudi aktivno sodeloval potem na tleh, ne? Seveda v službi imperialistične ZDA, ki se je najprej to privoščila. Pri Afganistanu je treba spomniti na to, kako se je vojna končala. Tako kot se bo zdaj končala v Ukrajini, ne? ZDA so se kar same s talibani malo pogovorile, mimo uradne afganistanske vlade, mimo držav članic NATO pakta, mimo ostalih držav, ki so sodelovali pri okupaciji Afganistana. Skratka, pogajala so se o mirovnem sporazumu, ga podpisale in tako bo tudi zdaj v Ukrajini, kot vidimo, ne? To se zdaj dogaja, vsem na nosu, pa še kar ne vidimo in nočemo videti, ne? In zdaj bi se Evropa naenkrat militarizirala, do zob oborožila, ker bo naredila kaj? Kaj bo pa naredila? Nič ne bo naredila, tam se bodo pogovorile velesile, tako kot se bodo pogovorile, kot so se zmeraj, ne? Tako da ne bom se več spuščala v to, res to je, kar se Ukrajine tiče tudi, ne bomo razpredali o tem, kdo je odstopil od Minska 1, pa Minska 2, pa kaj se je v resnici vse dogajalo, pa kako je pravzaprav širjenje NATO zelo velik razlog, tudi zato, kako so ubogi Ukrajinci zdaj topovska hrana, ne, v tej proksi vojni, kot sem že povedala, med ZDA in Rusko federacijo. Kar spomnimo se kubanske krize, zakaj se je zgodila? Ker so Američani namestili rakete v Turčiji in so potem kot protiudar Rusi namestili na Kubi, ne? In smo bili skoraj v atomski tretji svetovni vojni. No, in tako se zdaj poigravamo z morebiti tudi veliko vojno, ker več kot se bo orožja, bolj kot se bomo oboroževali, manj bo miru. To pelje lahko samo v vojno, ker ta skladišča bo treba na neki točki sprazniti. Še vsakič se mir dosegal za pogajalsko mizo.